Mama na radiju. Dvajset sekund. A si štartil? Pazi. Družba Ištekani predstavlja DDV iz Grosuperga. Živeli? Zdravo. Hudo smo danes podkrepljeni. Ja, zelo v redu. DDV iz Grosuperga, trio, ki ga sestavljajo Matjaž Živković, Maki, pevec in kitarist benda. Živo. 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 Gregor Lužar Luži, a je to v redu? Dobro, okay. Ja. Basist in spremljevalni pevec razno enem štikljcu, benda TDV. Živjo. Zdravo, zdravo. E, baterjački, rac. Živjo. Zdravo.
bobnar in spremljevalni pevec. In to je to. To zaokružuje trio DDV, ki ga boste poslušali od zdajle pa do polnoči v živo na valu 202, neposredno iz studia 26. Pa še dva bomo kar imenovali, ker sta že sodelovala, ne? To sta Omar Naber, živjo. Živjo. In Pero Hajdu. Ožjo. Ožjo. Zdaj, stari. Stavkalci in back vokalci, oziroma spremljevalnimi glasovi, sta tukaj angažirana v kar lepem delu štikljcev benda DDV, ki bodo njihovi, pa predelani, pa še malo obdelani, dodelani in obogateni še z nekaterimi drugimi, gadgeti, pa gosti, pa tako naprej, ampak o tem nadaljevanju, ne, da ne bo prehitro. Ja. Okay? Ja. Še najavna špica se še zmeri rola, povedati moramo, da so člani tehnične ekipe danes Jani Luznar, predsednik, Andrej Semolič, Milan Zrimšek in Zmago Frece, da je z nami asistent oddaje Miha Švalj, da nas fotografira Mimi Antolovič, Tone Stojko z ekipo nas pa gleda. Stojko! Ja, DDV-jevci, dobrodošli. Welcome. Takšni kot ste, električni in glasni. Ni bilo zdaj, da bi se na akustiko preoblačili ravno pravega izziva, česar vam pravzaprav ne zamerimo, ampak lahko pokomentirate. Pa ja, v bistvu, mi smo preveč dobri v akustiki, tako da smo šli rave elektriko, ker bi preveč originalno zgledala, veš. Pa smo se pol rave elektriko spravili. V redu. Ja. Za nocoj ste, kot rečeno, pripravili tudi še nekaj gostovanj, nekaj posebnosti, ne? Yeah. Nekaj predelav in malo bomo kakšno rekli. Ja. Po domač povedan. Dejmo, ne? Ja, dejmo. Davek na dodatne vibracije je vaš prvenec, ki je šel enkrat lani, jeseni ali poleti ali nekaj takega, ja. Ne? Ja. In ki se ga da zdaj nabaviti v trgovinah ali ne. Vemo namreč, da imate DDV-vci malo težav s to ploščo, pa z managementom, pa založbo, pa distribucijo in tako naprej. Beseda ne bo mogla mimo tega, ja, recimo. Ja, ja. CD se normalno da kupiti v Big Bangu, v nekaterih Big Bangih, ne, ker nekje je bil že razprodan, ker je bil pa sem 5 kosov v prodajalni. Oh, ja. Našel, da je bil razprodan. Ja, razprodan je bil, ne more noben očitati. Po zadnjih informacijah sem pa celo slišal, da je tudi v Mercatorju Klev Šiški se da gleda. Resno, ej. Ja. Klev Šiški, zdaj smo v centru, pa dobro. Znači pa, se distribucija je bolj švoh, ne, tako da predlagam sem, ki poslušajo, da si ne kupijo prazne CD-je v železnini, pa si nekaj presnavejo. Ne. Ja. DDV3.com je vaša spletna stran, kjer je morda to tudi moč naročiti, ali ja, zdaj ne? V bistvu zdaj največ, no. Bilo je mogoče naročiti zdaj, pa ne vemo, kaj je s tem. Ja, tudi ta spletna stran odraža to vaše umestno stanje nekakšnega spora in tako naprej, je delno obnovljena, delno ni, ne? Ja, v bistvu bomo to še zrihtali, no. Nima pa nač sporom veze. Aha, nima? Ne, ne. Ok. Ma pa s tem veze, da ste zaposleni, ali kaj? Da veliko igrate? Je. Yeah. Yeah. Igramo več kot prej, recimo. Da smo imeli sploh dosti tvaj, kad smo se na Jureta Longe pripravljali. A ja. Tako da je bilo ful špilo, pa nas v placu, ne, sej. Je bilo dosti obiskov vmes. Ne, imeli smo tudi drugače dosti koncertov. Zdaj nazadnje smo bili na Hrvaški in smo imeli par eno manjšo turnejo. Pa tako, pa prihodnosti še v sredo smo še enkrat. Tako, bomo malo kasneje v teh najavah. Smo v maju aktualni. Ok, ja, seveda. Si hotel kaj dodati? Ne, sem to, da na Hrvaškem bomo tu če igrali, ne? Ja. Bo še turneja se vrača. V aprilu ste bili kar nekajkrat tudi tam, ne? Uh-huh. Ja, ja. Ok, ampak v redu. O turnejah kasneje, ne? Ja. Dejmo zdaj plac muziki. Prav? A da bi zašpili? Da bi. Ste se že malo hladili, v redu? Ja. Smo se nadihali? Ok, daži. Okay. Začeli smo z vomitom. Pankrskim izbruhom iz Grosupelga, ne? Ja. Vse se je šlo do zdaj res, upam, da se bo še naprej. Zdaj pa drugi blok. Tisto prej je bilo tudi že uživo, jasno, da. Pober se zdaj, moram reči, da ena mojih najljubših, ne? Taka malo bolj ostra, ni toliko spevna, ne? Bolj na nož, to je v redu. Druga bo predelava vaših ljubih Ramoncev, ne bomo napovedovali, boste že uganali. Tretja je pa zmeri potrebna. Gnar. DDV, uživo v ištekanih, prosim. We'll be right back.
svojega prica. Imam v roki dva daljica, sedim me na vsi kanale, drug upravlja tvoje čare. Am lepo čupo bude sliga in čvrst lepo ne odpiva. Dej mi hrano, kje imaš čike, pred zalav mi do trafike. Pober se zdaj, pober se zdaj, pober se zdaj. Maš na kauču svojega brica, mam v roki dva daljica, z enim menam si kanale, drug upravlja tvoje čare. Čerolična si mi da, si se pristavlja pred ekran, na vratu žila, ni utripa, tvoj refren najdruzga tipa. Pober se zdaj, pober se zdaj, pober se zdaj. Jaz sem mislil, da je že umestna. Mislil. Sem še nekaj povedal, to je pa tukaj o slovenski kvaliteti, ne, Jaka. Jaka, to je pa slovenska kvaliteta. Ajde. 1, 2, 3, 4! She went away for the holidays, said she's going to LA. But she never got that, she never got that, she never got that, they said it. She went away for the holiday, said she's going to LA. But she never got that, she never got that, she never got that, they said yeah. They can't get my baby away, they took her away, away from me. They can't get my baby away, they took her away, away from me. They took her from me, they took her from me. I don't know where my baby can be. They took her from me, they took her from me. Ring, to the president, find out where my baby went. Ring, to the FBI, find out if my baby's alive. Yeah. Oh, oh, oh. Going to LA, but you never got.
zadnji vrsti. Stojišče. Naslednja je Dnar. O prodajalkah ljubezni. Visok letit, zato hotel je vse imet. On je tak, dal bi vse, vse zapravo je za vrnce. Včeri spet pokličen jo, a rekla mu je le to. Malo zmedeno se sanjano. Včeri avto je prodal, dal sebi poravnal. Zvanjo nare za telefon, pročo linija mu je vredo. Včeri spet pokličen jo. Na moram sama in na rejno špel. Ja! Smo že pred Narjo, povemo, da smo dan za ištekane celo stojišča prodajali, ne? In da, je ura 15 minut do 11, da so šibali zadnje tri komade v živo iz studija 26, neposredno na val 202. DDV, še enkrat živeli. Nar in pober se zdaj dva vaša komada splošče, davek na dodatne vibracije in The KKK Took My Baby Away, Ramonesov. Povejte, kako je zdaj kaj z Ramones iz stanje pa to? Jaz domnevam, da ste z njimi posebej spiritualno povezani, ne? Ja, v bistvu dva sta na žalost že pokojna. Pokojna, no, ne, na katerem planetu sta? Kaj delata? Po moje sta kje v nebesih, ne, ker tak gre vedno tja, ne. V pankerskih nebesih. Ja, pankerskih. Nekateri še delujejo, ne, od njih, kakšni člani. Drugač pa moram povedati, da smo mi začeli z njimi in je ta duh še vedno ostaja v nas in v bistvu so oni nas tudi skupaj dobili, no. Mene pa basista, ne. Se vidi v glasbi, ne, to. Naš. Je. Bi rekel, ja. Ravno si prisotni. Znano je dejstvo, da ste v začetku, ko niste imeli svojega repertoarja, igrali
40 in več komadov od Ramoncev, ne? Jih najbrž bi še znalo odigrati, ne? Ja, seveda. Ja. In to še počnete, ali kaj? Posebne koncerte zgolj iz repertoarja Ramoncev? Ne, to mi pijani ne znamo špilati, ne? Pa, ko se ga ful nažremo, pa začnemo Ramonce, ko se nam podzavesti stali. Ja. Drugače pa zdaj, ko smo posneli to novo ploščo, bolj te naše komade promoviramo. Razumljivo, ja. No, skratka, ti in Gregor sta se na Ramoncih našla. Kako se je to zgodilo? Ne, Grega, povej, no. Dej. No, košča, ko mu hribo, grosuplo. Grega pa kitaro puca. Ja. Jaz sem mu zdaj probleme z slušalkem, sem jih pol ure razpletal iz bas kitare, tako da končno mi je ratal, končno vas slišam, ne vem, kaj ste se pogovarjali, ampak dobro je. V glavnem, tam se... Kaj zdaj goriš, če ne veš, kaj smo se pogovarjali? Ja, zdaj sem šli še vprašanje, zdaj sem že naštimal, halo? Zdaj slišamo se. V glavnem, to je bilo na hribu, potem šla po dolino v prvi bife, tam takoj dol po Klancu se spustimo. Najlažje, ne, gor se ga napiješ, ni težko dol priti. Tam še naprej in potem tam se v bistvu zmenila, ne, da bova... Da boste naredila band. Nekaj naredila, ja. To je bilo leta 98. Ja. Leta 98, ja. Pravi zgodovina, zdaj pa tisto, o čemer zgodovina malo moči, sta že prej igrala kakšne inštrumente ali je bila zadeva tako čist? Najne učil Martin Strel kitaro, ne. To se še danes vidi. Upam, da ne posluša. Pa ti, Grega? 5 let kitaro. V bistvu jaz sem prej ena, ne vem, kaj pa vem, kitaro sem nekaj špilil, ne. V glavnem, jaz sem hotel kitaro špilati v tem bendu, ne. Pa je pa ta rekel, da ga ima zlin strel, da je učil, ne. Sem pa rekel, pa sigurno nam boljši, ne. Hvala. Tako da sem šel pol na bas, ne. En star bas. Ok, zdaj, zadeva ni bila tako romantična kot v primeru Ramoncev, o katerih legende pravi, da so hoteli igrati svoje najljubše komade iz 60-ih let, pa jih niso znali, pa so si morali pa svoje zmisliti, ker so bili bolj simpli, ne? Se mi tudi ne znamo iz 60-ih, ne, že špilen. Ja, no, ampak ste imeli pa tiste od Ramoncev že narejene, tako da ni bilo težko začeti. Ja, ja. No, in kako ste se potem naprej premaknili od Ramoncev? V bistvu, najnevaj so tako zgledali, da smo se dobila pri njemu doma, en frašter, kar star sva imela in sva bila kar oba preklopljena na... Gitarkort. Gitarkort, ja. Gitarkort, in ene plastične... Mikrofone. One, ki tih da papiga ara, veš, če sedaj že to nema tretu. Taki mikrofone sva imela. In je štartal, ne, naredila sva si knjigico Ramonsu in sva štartala, pa sem dobil pa jaz s časoma inspiracije za komade. Aha. Alkohol se ga zmeraj bolj prijemal, ne? Ja, nekje na poti sta bila še Mateja, ne? Mateja smo pol leta. Svečala, ja. Obupana sta bila čist, ne, ker nista najedla bobnera, sem rekel, pa jaz malo probal. Pa sem kupil malo dva hloda. Ne. Sem kupil ene bobne stare, pa... Pa smo začeli pa pri mene, doma. In pa se naprej odvijali. Zelo redo. Nastal je to, čemur danes rečete sami, socialno-erotični punk rock. Yeah. Ja. Moram reči, da oznaka zelo štima, ne? Socialne teme so se čutile v pravkar slišanih komadih. Politike pa ni v vaši muziki. Ne. V bistvu je že Lužar basist enkrat rekel, ne, da že drugi dosto tem govorijo, zakaj bi še mi, ne. Omar Karim, ne? Je. Je ključ, po katerem te rockeri poznajo. In to z festivala Kdo bo osvojil Triglav, oziroma na tečaja, kakorkoli. Ja, kako je zdaj z bendom Karim? Deluje? Ja, jaz bom tako rekel, ne, jaz sem sicer imel band Full Dog Cajta, ne, in potem se je v bistvu zgodil en tak zelo nenavaden razpad. Ko mi grede smo nehali, nismo se nič skregali, ampak sem ugotovil, da se na bandu nič več ne da, ne. In smo zaenkrat razpadili, ampak zdaj delam reunion z bandom zaradi tega, ker v vsakem primeru, če hočem kaj narediti z glasbo in če se hočem promovirati, moram v vsakem primeru imeti band in bom tudi na tem začel delati. Oziroma smo že začeli delati. Bo počas. In očitno, seveda, želiš še kaj narediti na glasbenem področju, ne? Brez dvoma. Zbiraš pa skupaj stari band Karim ali nove ljudi? Stari band bi bil najboljši zaradi tega, ker več ali manj se vsi dobro poznamo, pa tako, sam če pa kdo od njih ne bo za stvar, bom pa seveda najdel nove člane, ker jih bom pač mogel najdeti. Hajdu je ime, ki ga povezujemo z bandom House Arrest. Ja, zelo tesno, sam nam razlago. Daš razlago, zakaj ne? Ja, nič, delamo, zmanjšujemo količino članov, pa pridobivamo na kvaliteti, no, tako bom rekel, pa na letih. Ja, ukvarjate se pa zelo s podobnim žanrom kot DDV, kdor House Arrestov ne pozna, ne? Punk rock. Punk rock, ja, pa malo skaja še, no. Vredo.
In gre, skratka, zdaj nastajajo novi štikli ali kaj? Zdaj se je žanr, bom rekel, spremenil v to, da ne vem, pač 8 let ti da en pregled nad kaj delaš, ne? In pač ni isto, kot je bilo v prejšnjem obdobju, ne? Je drugačne, pač sliši se to novo zaenkrat sam na koncertih, ki jih še ni bilo okay preveč, zdaj bojo, upam. Drugač pa, ne vem, če kdo želi, bo že slišal, no. Bomo okay. Objavili. Ok, budite pozorni na House Arrest, ja? Mislim, da karim, ne. Ja. Ja, ma jaz ga bi še Perota ful pohvalil, ker je bil najbolj fair pri vajah. Ne? Zdaj pa naslednji as iz kratkega rokava. To je Robert Likar. Živjo! Zdravo, zdravo! Zdravo, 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 zdravo! Ja, ni to je šlo pa čest, ne? Dele. Aha. Ja, Robert, živjo! Zdravo, zdravo! Nekdani kitarist Njeto, ne? Čeprav ja. Mogoče ni najbolj prav, da damo to na prvo mesto, ne? Dolgoletni... Dober, tudi to je bilo mes, ja. No. Seveda. Sicer v samem štartu Njeto, ne, ne, to moram najprej povedati, so bili drugi člani. Jaz sem se pridružil čez kakšne pol leta, pa tako, ne. Ampak pol se je pa dogajalo. Deloval si v letih 85 in 86? Ja, tam 4, 5, 6, ja. Ja, ja. V glavnem na vseh koncertih. Pa. V spregi tistih članov, seveda s Primožem Habičem in Igorjem Drnovškom na čelu. Aleš Češnovar, poznejši gitarist, ne daj, pa takrat je igral bas, ne? Ne, Aleš Češnovar je bil tudi v štartu, on je bil v bistvu ustanovni član. Ja, ampak ko si ti igral kitaro, je igral on bas, ne? E, to je bilo to, ja. To je bilo to. Prej in pol pa kitaro. Ja, pol pa kitaro. Ampak to so se dobili sam fantje za posnetke, ne? Pač nismo se dogovorili za sodelovanje, so oni sami tako nekaj naredili. In to je bilo to, no. Ja, ampak v živo si pa tudi igral tisti kaj tisti. Ja, ja, seveda, ja. Okay. V živo glavnom vse koncerte smo dali skozi. Dobro, tudi tista dva zabeležena na plošči ljubljanskega, tržaškega, ja, seveda. Ja, no, seveda si pa tudi ustanovni in dolgoletni član Drinkersov. Ja, ja, ja. Od leta 93. Ja, ja. Ja, ja. Točno to, ja. Evo, pa ti vsi poln podatkov. Imam poln papirja okrog sebe, ne? Kar se vidi po radiju. Dovolj besedi za enkrat. Robert, ja. Bo še prišel do besede, zdaj pa pridi do vratu svojega svoje kitare, pa ga zagrabi. Tako, ja? Zagrabimo eno misli. Eno kitajsko gremo. Zdaj napovedujemo štikljce, ki so nekoliko predrugačeni, zato da boste še posebej uživali tisti, ki ploščo ali pa koncerte DDV že zelo dobro poznate. Ištekani na valu 202, davka ne vračajo, smo že. Stan, še eno noč pri meni.
zakaj misli, ne more zdaj misli, pod me skrbi. Misli, povej zakaj misli, ne more zdaj misli, pod me skrbi. Zato kreni prema meni, zato kreni
Možeš, da daješ, možeš, da režiš, možeš, da ostaneš, a možeš i da bežiš. Vestuj si niko, vestuj si ništa, kupuješ, prodaješ, odnosi pači dole. Sad kreni, kreni prema meni. Ja, tudi če ga niste zelo nažgal, so zdaj le DDV-jevci dobro žgal. Odlično, odlično, hvala lepa, ker ste mi izpolnili glasbeno željo, ne? Ampak pejmo po vrsti. Misli, to je pravi slovenski misli, krepak bil, ne? Kako mora biti, pa še en šnap za povrh. Ja, predelan malo, ne? Sicer pa me zanima, ali ima misli realen navdih. In je to res tista punca, ja, ki jo vidimo v spotu? V bistvu je, Lužar bi lahko več o tem povedal, ne, en kitajski je, spet, spet kitaro pucaš. Lej, spet, daj pusto kitaro, ne, vse narabiš. To je čista seksualna štorija, ne, z druzga ni, ne. S to kitaro misliš? Ne, ja, tudi, ampak pustimo to, to so večerni pogovori. A, si so? Ja, ja, v redu, ja, ura je 11, pa 6 minut. Kar pove, ja, v kitari bo kdaj drugič, no, to okay. Bomo, ko bodo prišle kamere na moj dom, bom lahko več pokazal. Ampak, misli pa čista seksualna štorija, ne, v bistvu. Nekaj eksotikov, ne? Nekaj eksotika je kaj v bistvu mesto. Kokošina, ne? Ja. No, ampak zanima me, ima realno ozadje ali... Ja, Bruce Lee, ne? Sestra od Brusa, ja. Ja, Bruce Lee obstajal, sigurno. Ne, ime se po filmu spomne, Bruce Lee, ne? Ampak... Je zgaj bolj ni refren Bruce Lee, Ja, zato, ker v ženskah raješ pojmo. Ker bi pedrčki izpadal najbolj šlo. Ne, v spotu je bila pa res Kitajka, ne, ta prava, ne. Ja. Anja. Če je Anja po slovensko, si je dala tak imena, ker si mogla nekaj izbrati. Mhm. Zato, kot drugega niso znali, mislim, mi nismo znali jo poklicati, ker to je bilo čist mimo, ta še ne vema, ne. Mhm. In smo rekli, no, nič, da imajo drugače spomen, pa je bila Anja, ne. Glavno, ta Anja je skrajšava po tistim originalnem imenu, ne. Mhm. V redu. V kosmatih sanjah nekaj pedofilije, ne? Ja, mora biti. A veš kaj je pravo 10-letna punčka, ne? Seks je dober, sem boli. To je bil pogar, no. Priznaj, no. Prosti, ampak to je na to temo. Koza iz Ivančne. On je napisal tekst, ali kaj? Koza iz Ivančne, prosim. On je napisal tekst, ali kaj? Ja, on je tekst napisal, musko smo pa mi dal, ne. V redu, kreni prema meni, seveda predelava Party Breakersov, ne? Je. Jasno. Robert Blestel, ne? Ja, seveda. V redu, super. Sem malo zabrenkat, ja. Ni pa zdaj, da ne bo kdo mislil, da sem si jaz mislil, zdaj te pa vi Party Breakers igrali na enem od demo posnetkov, se pravi tudi v vašem zgodnjem repertoarju in očitno še vedno je tudi to vrstna muzika, ne? Robert? Ja? Maki? Je. Po novem, Maki tudi igra pri Drinkersih. Ja, Maki je, on je tako karizma, ne, taka huda. Je. Petita. Za nasteči, tako mislim, za novodar je on blazen zanimiv človek. Sploh se spotakne ob svoje kable, pa pade dol, pa... pa zaleti v svoj ego, ha? Ja. Ne more imem, ne? Ne, mi smo to malo povezali, čist tako prijateljsko, ne. Aha. En drugom malo pomagamo, ne vem, mislim,
Sploh se mi zdi to taka neka gesta zanimiva, da zakaj pa se ne bomo s kontarji malo združili na tak drugačen način. Ja, sam to dobro se pa spet ne poznata, ne? Vse se. Če bi se dobro poznala biti tebi, zdaj le kakšen pir sem prinesel. Ja, vidiš. No, maki pa se ne poznala, da ne zrihti malo. Ja, ja. No, ampak Drinker si niste imeli dveh kitar v zadnjem času? Ne, ne, mi smo imeli klaviature prej, ne. Zdaj pa pač smo se rešli, no, bom tako rekel. S klaviturist. S klaviturist, ja, nekaj časa smo delovali pa, pač brez, sam z eno kitaro, z basom. In smo pač pogruntali, da bi še sedeli nekaj zraven, mogoče malo bolj orto se zdaj sliš, kar nam tudi paše, no. Da. In je to čist fajn varianta, Maki je taka sjajna zamenjava. Pomagač, tak, res dober. Super, pa zdaj malo dvigne. Ja, je nastopila nova faza v bendu. Čeprav na odru pade, nas dvigne. V sredo glih nisem. No. Kaj je bilo? Ja, no, bil je špil v Kranju, pa Maki je bolj ležel, ko stavam, ampak dober. No, se imel rojsten dan. No. Ne, a, moram dodati, moram, da sem imel rojsten dan. Ne, in... Ja, še to zanimivo zbirati povedal, ne? Novo ljubico ima. Imam novo ljubico, so mi Drinkersi kupili kuro, ne? Zdaj imam potanova en kuro, ne? Gertruda. Živo kuro doma v placu jo imamo zdaj trenutno. Zdaj, Gertruda, ne? Koli, hvala. Odlično. Lega, je še kak pir. Okay. Ne. Okay. Koli in ostali pozdravi iz Štekanih. Cajt je, da damo na gas naprej. Ste se vdahnali? Yes, ja. Ja? Okay. Zdaj le bo Luži povzel prvenstvo pri petju, je tako? Ja. Ja. Curu tvojo je zgazil kamion. Okay, zdaj moram jaz zapet, tako da se pravičujem že naprej. Uh-huh. Kar bo, bo. Okay. Smo pripravljeni na vse. Ja, cura smo zdaj posneli videospot v Zagrebu. Nekje se rola, nekje se ne rola, pač kukar je ena. Važno, da se rola. Važno, da se spot je, važno, ja, da je spot, da lahko rečemo spot imamo. Ne, zdaj bomo malo na Hrvaški. Da je spot, da ni zgor, ja, to je zelo bistveno. Spoznal sledi, ne? Spoznal. Ja, potem pa še en omaž, še eno posvetilo. Je. Yeah. Ja, je, je. DDV uživa v Ištekanih. Prosim. Cura hodala po ulici, gledala je oko sebe, nije znala kamo ide. Baš nije bila sasvim svjesna, baš nije bila sasvim bunda. Gledala je malo dole, pa gledala je malo zrak. Da je malo pazila, malo pratila, ne bi je tako zgazio. Jer moju curu zgazio kamion. Jer moju curu zgazio je kamion. Jer moju curu zgazio kamion. Jer moju curu zgazio je kamion. Jer moju curu zgazio kamion. Jer moju curu zgazio je kamion. Jer moju curu zgaća je kamion. O, druže. Jo, jebojo. Šta je bilo da se tam curam, reci mi, joj. A dvirnicu je u hitnu. Tači, tači, no i ništa je. Brokna mi kaže doktore. Bojim se da mi umire. Jer moju curu zgazio. Jer moju curu zgazio je kamion. Jer moju curu zgazio kamion. Jer moju curu zgazio je kamion. Skači, maki, skači!
mi plače celi dan. Velica te je gurno utam. Da gre tako da hodaš glupa, čo je ta moja plačni zazi prizemna. Jer moju curu zgazio kamion. Jer moju curu zgazio je kamion. Jer moju curu zgazio kamion. Jer moju curu zgazio kamion. Ajmo pičke, jer moju
tu, ampak z mano ni vse cool, ker Joey bulani si in obaj se ne smeji. Tu se čer telefon zazvoni. Zvečer sem samo stol, pa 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 pa, pa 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 pa. Zvečer sem samo stol, pa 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 pa, pa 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 pa, pa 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 pa, pa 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 pa. Denele, ostavo zmero stol, Ramon si ste, Ramon si ste, naši dom. Zvečer sem samo stol, pa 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 pa, pa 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 pa. DDV, uživa v ištekanih 21 minut čez 23, v neki tazga, no, 20 pa 20. V glavnem, tu smo na valu 202 uživo, iz studija 26 prenašamo tale živahni nastop, kaj ne da? S tako rekoč pankrskim pevskim zborom, ne sicer tako izrazitim kot Center za dehumanizacijo pred dobrim letom, ne? Ampak vse en, dobro tole zveni, hvala lepa Omarju in Perotu, ki sta v bistvu oddelala zdaj svoj levi delež, boste še dobrodošli v nadaljevanju, okej. Okay. Zažinga zraven, ne? Ampak v glavnem, to je to. Res. Vsa čast. Super. Hvala. Je! Ok. Cura, Spoznav in Joey Ramone, to so trije štikljci, ki smo jih slišali, vsi spet z Prvenca. Prvenca, ki je tako malo nesrečen, ne? Dajmo si vzeti nekaj minut za to, da gremo... Ali ne bi sploh potem? Ne moramo mim, ne? Ja. Mediji so polni vašega spora. Z založbo Boom Records, ki je v bistvu pod založba Gong Records, yeah. Ne, in vodjo vsega tega, to je Miki Šarac. Ne. Yeah. Kaj zdaj s tem? V kateri fazi je stvar? Se boste kaj pobotali? Yeah. Ali greste na sodišče? Kaj bo? Ne, Pač stvari so take, ki so. Pustili bomo zdaj, pa se ne bomo več videli, ne vem kaj. Nimamo stikov pač in puščamo to za sabo in gremo naprej. Mi se zdaj ne bomo več v to s tem obremenjevali karkoli, ne. Stvari grejo naprej, ne. Ja, kaj pa vsoda plošče, ki je posneta, ki je fajn, ki jo bi radi poslušali, ne? Plošče se še vedno da dobiti v trgovini, ne. Pač lahko bi se šli še kdo dobiti iz procentcev, se ne bomo šli, ne, ker pač že 600 tisoč sit ni malo denarja, ne, kakor smo dali za to. Lahko bi še dodal to, kar ni v medijih še bilo mogoče, da če si poslušal ploščo pri komadu Alkohol, ne, to so kao delali mastering na Češkem ali kaj, če si opazil, tiskali so na Češkem, mastering je bil Tivoli, ja, pardon. Ne. Mastering je dober. Je prišlo do ene napake in preskoči tam, ne. Ja, zdaj, ja, veš, se sliši. Se sliši, ne, mhm. To ne bi noben zanikal. Se pravi, mi gremo dalje, ena izkušnja več, vsaka šola nekaj stane, konc konca smo dobili ploščo pa video spot za ta denar, ne. Mhm. Enega od treh ali kako? Enega od štirih, mogli bi štiri dobiti, zdaj curo smo sami financirali, ne. Mhm. To je to, ma to je žal, vsak dan o tem govorim, tako da... A mi smo se prišli zabavati samo, ja, gremo se raje zabavati. Mi gremo punk špilati, ne. Ok, v redu. No, ostanemo pri spotu cura, yeah. Ki ga je zrežiral Zvonimir Rumbold. Ja, on je pevec pri Gaba Gaba. Tako je, ja. Ja, Gaba Gaba je pa splitski bend. Splitski bend, ki preigrava Samo Ramonse. Samo Ramonse. Yeah. Nič drugega. Nič drugega. In z njim smo se tako ujeli prek Zorana Čaliča, ne, še njega bi omenili na plošči, kar je dal največji delež, v bistvu. In smo se srečali in posneli in
naredili spot v Zagrebu. Zdaj ga promoviramo tudi na Hrvaškem v Zagrebu, pa v Varaždinu bomo imeli zdaj nastop. Ne? Tako da. Teh stihov ni konc, ne? Pa zdaj pride spet oni v Ortobar, ne? In bomo spet skupaj igrali. 29. Ja. 29. maja, pa. Pa naprej spet. In kakšen je odziv na Hrvaškem? Imate še kaj hrvaškega repertoarja, ga prevedete svojega, predelujete hladno pivo, kako tam nastopate? Svoje komade. Svoje komade. Sprejem je bil dobro, zdaj, ko smo na Hrvaškem grali, je bilo super, ne? A folk je bil zadovoljen, ne? Tako da. Celo v časopisu smo bili. Spet ja, tega no. Vš rekel. Mogoče je pa zdaj čas, da kakšne detajle o tej turneji minuli po Hrvaškem in bodoči tudi v povezavi z Gaba Gaba poveste, na kratko. Zdaj smo se vrnili iz kratke turneje Pula, Zagreb in pa Rijeka. Ne, Pula, Buzet, pardon. Buzet, Pula in pa Zagreb. V teh treh smo špilali. Kaj ne rečem, super odziv. Tako je bilo, da best v Puli je bil tak velik klub, pač tako, kar se spodobi vse luči, vse je bilo. Ne. Pa pridemo v Buzet, ne, taka belvesica in to, ampak vzdušje super, taka soba od tele manjša, ne, 20-krat, ne. Zato taka majna sobca, ne, ki bi nemo, vzdušje bilo pa super, ne. Ja. Folk prošel. In... V redu, in še greste na Hrvaško, vse ja, v plani? Ja, zdaj smo se dogovorili še za par koncertov, da. Kaj pa dolj pred našim naslednjim gostom? Gregor, si spucal kitaro. Ja, bo šlo? Shining. To je Jaka Janežič. Živjo. Čau. Bravo. Jake the Snakes. Ne, Jake the Snake. Je. Yeah. Ja. A to je tvoj vzdevek, ta bolj priznana? Vzdevek DDV, v bistvu. Tako so Jako ja, nazvali DDV-ovce. Ja, v redu. Ja. Jaka, ti si se odložil že na plošči, ne? Ja, tudi, ja. Ja. In zdaj si povabljen, da takisto ali nekaj drugega narediš? V bistvu dva komada, ki jo bomo slišali, si ja. Na plošči. Ja, ne, ja, to je to. Ja. Ste dva. V redu, zelo dobro. Ja. Sicer pa te ni slišati na nastopih DDV-jevcev, ali ja, pač? Ja, tako, sem bolj leteči član, no. Na relaciji Dunaj-Ljubljana. Tako, ja. V redu, tam študiraš svoj v Celovcu, v bistvu. V Celovcu? Ja. Aha. Ja. Okay. Kdo je rekel Dunaj? Maki? Zdaj, da si spadem budala. Nisem, ne. Ja, okej. Okay. Jaka, lepo prosim, ti in tri od DDV, da odpičemo naslednji niz treh, od katerih smo dva že izdali, 7 dni in alkohol, oba velika hita, ne, to bo. Ne. Ja. Don sicer misli, ni zmagal za popevko tedna na valu 202, ampak pri taki konkurenci pač ni šlo, ne? Ja, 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 pač nismo. Na začetku pa spet nekaj tazga potegnenega iz naftalina. Prosim, vsi robce van in gremo z jokace. DDV, prosim. Žmlene kruto, če nimaš kaj zbežat, pisma na steni in plažu plakat. Pogledi skozi okno, prihajam spet nazaj, sovražite stene, jim reče good bye. 7 dni pa bom živel.
ti se bom zbudil in se znova obrodil. Sveda ti bom se imel. Mazane kate, črta stopla go, prsi ko znaka, ti dva ena, sto. Kibalski pohledi, še malo bi je ostal. Eto niso prijatelji, jim reče good, bye. Sedan dni pa bom živel. Sedan dni bom pretrpel. Sedan dni se bom zbudil in se znova bom rodil. Sedan dni bom se imel. Zažmel, se zadarno si odpel, nisem bil pri sebi, njen von me je prosel. Da pozabam jo in da svet spet lepši bo.
zato pa zdaj s teboj, da pozabam jo in da svet, in da svet spet tepši bo. Mislim, da on rdečem odzati je rekel, da ni dober. Dajte, Jure, to je empir. Je že dober. A, to je Robi. Evo ga, nazaj. To je beseda. To je beseda. Ja, 5 minut čez pol 12, Val 202, Radio Slovenija, drugi program, Studio 26 in tako naprej. DDV, brez vračila, jasno da. Merve Štojer, adio, Iva, nema više. Amazing Grace, za začetek. Kje ste to pobrali? Jakata se bomo videli, kaj je. A veš, kaj... Na ulici smo ga srečali itak, ne, kaj je z ono kufrčkom odprtmo, ne, pa glih to igral, ne, pa smo nekaj petraj z nami, ne. Čopova je bila. Aha. Čopova. Zdaj žal. Ja. Pa zdaj pa mu je žal, ne, kaj je takrat več zaslužil, kaj zdaj. Zdaj pa manj zasluži, ne. Ja, da... Punkeri radi predelavate tudi kakšne take instrumentalne teme in tako naprej. Ja. Na enem od vaših demo CD-jev, ne, je najti Interstate Death Toll, ne, dejte mi razsvetliti, kaj že to, tudi ko surfersko zveni. Ja, to je, to so eni španci v bistvu, eni melodični, kako se rekel, brezvokalni, Hueos Concheros. Hueos. Njih smo ful preposlušali in pol so bili cool inspiracija. Pa ste imeli kdaj tudi kakšne surferske instrumentalne ambicije, kitarske? Tu je zadišati tega malo, ne? Nismo imeli, sem. To je bilo tako, ker sem bil preveč zmatren, pa ker moja glasilka več niso zdržale, smo tako mat očepilali, da... Treba nekaj igrati, ne? Ja, ja. Pa redo. Sledi je štikrat 7 dni, vsa čast, odlično za obdelava tematike, ne? Zelo redo, zelo fajn. Pa alkohol, tudi meni všečna. Viže, moram reči, ne? Ja. Pa blizu, a? Ne, ne, mislim. Ne komentiram, v redo? Ja, okej. Zdaj na vrsti floristični krožek. Še prej imam pa vprašanje, kako je z vašimi domačimi vzori? Vemo, da so tuji alfa in omega Ramones, jasno, normalno, ne? Kaj pa odnos do slovenskega panka, novega in starega? Meni so drinker se všeč. To zato je rekel, kaj likar kle, ne? Ne, ma sve so boka. Njeti so nam bili kar vzor, ne? Njeti so... Na njeti si se kitare tudi malo čivo. No, pa drinker si. Ne, Pa punker ti ne, itak. Punker ti itak, to smo preposlušali, ful. Če bi lahko rekli domači, kaj včasih je bila Jugoslavija skupna, ne, pa so bili še hladno pivo, pa kud idioti tisti, ne, tudi. Pa party breakers, ne. Tako, ja. Pa kakšni, kaj bi se še najdel. Take stvari, ne? Take stvari, no. Tako globoko. Kud idioti so nam ful cool. Globoko, četrt stoletja nazaj, pa House Arrest, kaj dosti, ne? Ja, seveda. House Arrest, ja. Velike zornike. Ja, ste že videli film Otroci sreče oziroma Sretno dijete, ki obravnava mal panka, predvsem po Novi Val na Hrvaškem? Ne, nismo. Ne, evo, priporočam. Ja. No. Redo? Super. Zdaj pa Kenmu po svoje rahlo, ne moramo reči očetu panka v Sloveniji, ampak na nek način botru pravijo. Kaj ti v novinarskem smislu je tale gospod prinesel punk v Slovenijo na ta način, da je prvi na veliko v popularno glasbenem tisku in tako naprej o njem pisal. Uh-huh. Pa prosim, da si to zdaj zavrtimo. Yeah. Če bo pa tle nastal kakšen obrat, pa vedite, da je popolnoma nameren. Ja? Ok. En aplavz za tega gospoda. No. Odšel sem tja, kjer je daljši dan, kjer se mestni svet konča. Kjer namesto asfaltnih cest vodi le steza. Hiše razpršene,
kot jata plahih jerebic. Čas utripa drugače, če živiš v eni od gorskih vasic. Tisti večer sem žganje pil, kot ga pije gospodar. Čakam, se malo razvija, ne? Bog mi v jezik je dal moči in takrat sem jo spoznal. Soseda mlada prisedla je, sreča v njene samoči. Ko smo pili, sem jo gledal, kako se mi smeji. Gorska ruža čaka me, gorska ruža, da vrnem se. Moji špeli iz planin, pod srcem pusti. Oči mi potrgat, spane smem, ker maja za mamo, ne pomembno.
isti so tisti, ki zagrmijo vsak dan. Veliko vode, mnogo truda, rdeče rože, sad čist men. Pol pa se vprašajo, to jim bo zalil. Pol pa se vprašajo, to jim bo upil. Pol pa se vprašajo, to jim bo zalil. Pol pa se vprašajo. Če rože, moje mame, gledajo me, kar sem da. Hoče mi potargat, pa ne smem, ker ima za mama en pomen. Rdeči listi so tisti, ki zagrnijo mi vsak dan. Veliko vode, mnogo truda, rdeče rože, sad čist men. Pol pa se vprašajo, to jim bo zalil. Pol pa se vprašajo. Pol pa se vprašajo, kdo jih bo ubil. Pol pa se vprašajo, kdo jih bo zalil. Pol pa se vprašajo, kdo jih bo ubil. Ja, ja! Bravo naši, ja, odlično. DDV v Ištekanih na valu 202 v mestni čas, 13 minut do 12. Zdaj smo že obrnili, ne? Ni več 21 minut čez 23, ampak je 13. To govori svoje, ne? Govori o tem, da moramo dati na gaz, da spravimo predviden repertoar pod streho. Ampak najprej povemo, da je bil tist gospod Andrej Šifrer, če ga mogoče niste prepoznali, ne? Ja. In se mu zahvaljujemo za gorsko rožo. Pa prav mu je, ko je pa pisal o panku, zdaj pa žgejo njegove komade. Upam, da ne zamer, pa da smo kdaj spoznali. Ja, racija je predelala tudi očeta, ne? Tako da to je zdaj kar očitno malo folklora. Ja, kje ste pa vinili teli nanj, ali ste to vzeli kot ponorodelo skladbo, mislim? Taka narodna, ja. Lužar, kaj ti praviš? Lužar spet kitaro. To je zelo ljubljeno to kitaro. Jaz mislim, da smo mi znoreli, ne, ne ponaredela, mi smo znoreli. Zmer igramo po petih letih. To zdravo rekel. V redu. Kaj ćemo, ja. Glejte, seveda moramo omeniti, no, to vem, da vi na to več ne odgovarjate, ker je to deklarativno napisano na plošči, zato dovolite, da povem jaz, da so eni tistih, ki so krojili vašo glasbeno podobo, tudi Gay Mover. Yeah. Ja, zelo lep vzor, moram reči. Ja. Fajn, fest. Povejte mi nekaj, zakaj ste sploh punkeri? Mislim, je to tisto grosupelsko okolje, ki vas navdihuje za punk? Ma, niti najmanj. V bistvu, ne vem, zaradi Ramonsov, no, mislim, zakaj smo to težko... Energija, posim. Melodija. Vse to... nisem zares vprašal, sem... no, ampak lahko pa zares odgovorim. V bistvu, Ramonsov so mi tak izhodišče, v bistvu... Fenomen Ramonsov je to, da si lahko vsako skladbo žvižgaš na ulici, ne? In mi gremo tudi v tej smeri, da s čim bolj melodičen ustavan direkt v žilo, ga fašeš. In Game Over so pa zdaj, ne? So pa tudi taki, ne? Ja, so pa tudi malo močnejši še, kot Ramonsi. Ampak, ne vem, rad skaj, Game Over, a? Ja. Naši frendi hudi. Ja. V redu. Radi jih imamo vse. V redu, ja. Mi se imamo radi. Ja, radi. 10 minut do polnoči, da, trd, nehač vekat, špilat. Prav? Ok, gremo ja. Še 3 imamo na zalogi, jaz upam, da bo čas za nje, bomo videli, se bomo sproti odločali, si signalizirali in tako naprej.
What a Wonderful World, ne, v predelavi, kakršno je zagrešil Joey Ramone, seveda, za manj še ena avtorska, potem pa, če bo čas, še ena ta primikastena v izvedbi DDV v Ištekanih. Prosim. Of green, red roses too. I see them blue for me and you, and I say to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, bright sunny days, dark secret nights, and I say to myself, what a wonderful world. The color of the rainbow are so pretty in the sky, are also on the faces of people walking by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? Watch them grow, they learn much more I ever know, and I say to myself, what a wonderful world. Yes, I say to myself, what a wonderful world. What a wonderful
radi. Poslušajte. Vaš omiljeni DJ Jure. Hvala. Razum. Hvala. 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 Hvala